Paradižnik je rastlina iz družine razhudnikovk, zelo sorodna tobaku, čiliju, krompirju in jajčevcu. Izvira iz Amerike, gre za trajnico, ki pa na področjih zmerno klimo raste kot enoletna rastlina. Paradižnik velikokrat uporabljamo za solato. Konec poletja, ko je paradižnik v največji rodnosti, pa iz njega pripravljamo mezgo, katera je vsestransko uporabna pri pripravi različnih jedi. Zrel paradižnik najprej v vodi dobro operemo, potem pa pričnemo s pripravo. Najprej ga razrežemo na manjše dele, stržen pri tem odstranimo. Razrezan paradižnik pretresemo v lonec, dodamo malo vode in pričnemo s kuhanjem. Toliko časa, da se paradižnik malo omehča. Potem lonec odstavimo od ognja in pričnemo z pasiranjem. V tej fazi se odstrani kožica in seme. Oba dela sta neprebavljiva in kolikor jo ne bi izločili, bi svojo prisotnost poslabšala okus. Za pasiranje smo tokrat uporabili električni strojček, lahko pa bi uporabljali tudi ročni pasirnik. Potem, ko smo pripravili čisto paradižnikovo zmes, dodamo še sol, sladkor in zeleno in vse skupaj kuhamo toliko časa, da se zmes zgosti in na koncu prelijemo v čiste in pogrete steklene kozarce. In na koncu je tako kot zmeraj, kadar sami pridelamo domačo hrano. Domače je najboljše.